Najprej vas želim pozdraviti v mojem imenu, moje ime je Tomaš Klepač in vas bom skušal popeljati skozi današnji večer, ker bomo vsi nekaj dobrega naredili zase in za druge. Pozdravljam vas tudi v imenu organizatorja skupine podjetnikov združenih v BNI Morje, ki poleg poslovnega sodelovanja in druženja delujejo tudi na humanitarnem področju, ker so izpeljali že kar nekaj človekoljubnih projektov. Njihov najnovejši projekt, ki so ga pripravili za danes v sodelovanju s Pihanim orkestrom Koper, se imenuje BNI za glasbo, ampak to že vsi veste, da ste tako in tako dobili povabilo na svoj dom. Z njim želijo nadarjenemu glasbeniku Žanu Galešniku pomagati pri nakupu kakovostnega inštrumenta pozavne. Skupina BNI Morje je pomemben člen velikega svetovnega združenja uspešnih poslovnežev, ki delujejo pod filozofijo, kdo daje, pridobiva. Na srečo smo se isto misleči ljudje skupaj zbrali v eno skupino in skupaj delujemo pod eno filozofijo, kdor bo meni pomagal, bom jaz tudi njemu pomagal. Namreč prepričan sem, da z dobrodelnostjo se svet razširi, da se vrata odprejo tudi tam, kjer so bila to danes še zaprta. Medsebojno si pomagamo zato, ker vsi, ki smo del BNI-ja, verjamemo v našo temeljno filozofijo, ki pravi, kdor daje, pridobiva. Vsi, ki smo del te organizacije, verjamemo, če si bomo medsebojno pomagali, da nam bo zato vsem lažje, lepše in da bomo zato vsak posameznik lažje dosegel svoje cilje in svoje uspehe. Izklicna cena 150 evrov. Kdo se strinja z izklicno ceno 150 evrov? Kdo želi imeti v svojem stanovanju ali pa v pisarni konje? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 konjskih moči. Imamo 50 ga 150 evrov, torej za lipicance. 115 evrov imamo ponudbo za 5 litrov refoška. To bo pa dobro refoška. 115 evrov, prvič ponudili do 120 evrov, torej 115 evrov. Ta 10 let pa dela problema, vedno nekje viška, mislim viška, vedno tam sam boge, ne? Torej, 300 evrov imamo, iščemo nekoga, ki bo dal 310 evrov, torej 310 evrov za Miro Miličen Grmpotič, Tihožitje 2001, akvarel, dimenzije 100×70. 300 evrov, tretjič. Vam izroča bon vrednosti 3450 evrov.